Best for soil. Zelena gnojila in pokrivni posevki. Prednosti in slabosti. Pozdravljeni. Ime mi je Vincent in raziskujem uporabo zelenih gnojil za zatiranje bolezni tal, zato se zavedam, da ima ta pristop veliko prednosti, a tudi nekaj slabosti, ki jih bo predstavil ta video Best for Soil. Učinek pokrivnih posevkov in zelenih gnojil ni specifičen in lahko hkrati vpliva na širok nabor bolezni tal. Ker nimajo specifičnega načina delovanja, je malo verjetno, da bodo patogeni in gliste razvili odpornost na te pristope. Gre za naravno metodo in kot tako široko sprejeto, posebej strani potrošnikov in okoljskih organizacij. V kolobarjih s prevladujočo skupino rastlinskih vrst, na primer več vrst kapusnic v sistemu predelave zelenjave, se lahko pokrivni posevki ali zelena gnojila uporabijo kot umestni posevek, ki prekine to zaporedje in s tem zmanjša pritisk bolezni, ki jih prenašajo tla. Umestni posevek je posevek, ki ne prenaša enakih bolezni kot glavni posevek in na ta način prekine cikel bolezni. Več informacij o tem je na voljo v videu kolobarjenju Best for Soil. Hitro rastoče rastline z globokimi koreninami lahko uporabimo za urejanje dušika, ki med toplimi poletnimi in jesenskimi meseci mineralizira v tleh, kar zmanjša izpiranje dušika v podtalnico v zimskem obdobju. Pokrivni posevki ščitijo površino tal pred vetrom in dežjem, kar močno zmanjšuje erozijo. Izboljšajo tudi filtracijo vode, kar je posebej koristno v obdobjih močnega deževja. Še več, njihovi gosti koreninski sistemi stabilizirajo tla, kar je še posebej pomembno na strmih območjih. Pokrivanje tal po zimi je zakonska zahteva, ki jo poznamo kot zelenjenje. S pravo izbiro pokrivnega posevka lahko z izpolnjevanjem te obveze izboljšamo zdravje tal. V primerjavi z drugimi načini nadzora, kot so sterilizacija stebel ali uporaba kemikalij, je uporaba pokrivnih posevkov v mnogih primerih cenejša. Zelena gnojila in zadrževalni posevki enostavno vračajo hranila v tla. Zadrževalni posevki, ki jih sejemo, da se izognemo izgubi hranil, posebej dušika, pomagajo varčevati, saj je za naslednji posevek potrebnega manj gnojila. Rast pokrivnih posevkov izboljša strukturo tal. Vrste z globokimi in korenastimi koreninami, kot so posevki kapusnic, izboljšajo propustnost tal za vodo in tako zmanjšajo izgubo deževnice zaradi otekanja. Celo hitro rastoči posevki potrebujejo vsaj 2 meseca obdelovanja poleti in še veliko več v hladnejših obdobjih leta. Med tem časom na tej površini ne moremo pridelovati posevkov, ki bi jih lahko poželi in prodali. Pri določenih pokrivnih posevkih, kot so žametnica ali določene druge vrste, lahko imamo težave z dostopnostjo semen in jih moramo načrtovati dlje vnaprej. Ko kmetovalec goji nov pokrivni posevek, je lahko pomanjkanje poznavanja pridelka in dostopa do ustrezne sejalne opreme velika ovira za uspešno vzpostavitev posevka. Nekatere države imajo pravila, ki omejujejo uporabo zelenih gnojil ali vplivajo na kak drug vidik njihovega kmetijstva. Pokrivni posevki in zelena gnojila so lahko gostitelj patogenov v tleh ali glist, ki lahko okužijo tudi glavne posevke v kolobarju. V teh primerih lahko povečajo prisotnost in pritisk strani bolezni v tleh namesto, da bi ga zmanjšali. Kadar pokrivnih posevkov ne omaknemo ali podorimo pred nastankom semen,
lahko sami postanejo težaven plevel, posebej nekatere vrste trav. Podatkovne baze Best for Soil o rastlinah, ki so gostitelji patogenov, in tistih, ki to niso, vključuje tudi širok nabor pokrivnih posevkov in vrst zelenih gnojil. To kmetovalcu omogoča, da jih lahko vključijo v načrtovanje smotrnih in odpornih kolobarjev.